čas se odšteva zdaj. Navijači vam pomagajo na koncu. Zdaj upišite svojo izbiro oziroma svoj razmislek, potem pa se vam pridružijo še navijači. Čas se odšteva. Vaša izbira je beseda? Ne. Nimate še izbire? Navijači, kaj pravite? Najeti. Navijači so vam svetovali besedo najeti. Ta beseda vam je prinesla 12 točk in je pravilen odgovor.